Včasih se nam zgodi, da pogledamo kakšnega iz strani, pa vidimo v ušesu, uhlu, kot včasih rečemo po domače, nabrano odmrlo kožo, prhljaj temu rečemo, ne zgleda najlepše, pa človek tudi sam sebe ne vidi. Kaj storiti, če se nam to dogaja? Imamo lahko na voljo mnogo pripomočkov, med njimi tudi medicinski pripomoček Vaksol, ki je pravzaprav ušesno pršilo, ki ni pod tlakom, ne vsebuje vode, vsebuje pa farmacevtsko prečiščeno olje. In to olje, ki je v Vaksolu, lahko ne samo pomaga pri odstranitvi nabranega ušesnega masla, ampak tudi neguje suho ali presuho kožo v sluhovodu. In na ta način preprečimo, da se nam ta odlušči tako enostavno in ne povzroča potem značilnega, kot sem že uvodoma povedal, neprijetnega ušesnega prhljaja. Skratka, Vaksol je pripomoček tako za ohranjanje čistega ušesa, kot tudi za ustrezno higieno in nego morda včasih suhe, presuhe kože sluhovoda. Farmedika, vaš partner pri zdravju.